Dobro jutro, Slovenija. Ura je, ne vem koliko je ura, v glavnem. Danes sem se zbudil po res čist zafukani noči, res sehel ga je kot pri nocih. Tako da sem se odločil, ker je tako lepo jutro, da jim prvo na zajtrk in sem pojedel riž z govedino z jajci, pa še neko juho, pač neki domači zajtrk njihov. Pa še kavo sem spil, ki ponovno ne pijem. Tako da zdaj ga trekam malo tukaj, najdu sem eno potko. Potem, ja, zlovdu sem si eno aplikacijo. Čakaj, se traži takole obrnem. Malo lepša barva, ne. Ja, no, malo šetam zdaj. Podločil sem se, da bom nehal pit. Ker zdaj ali 3 tedne, res, ne 3 tedne, v bistvu. Ja, od prvega dneva, ko sem prišel v Azijo, sem ga pil, ne. Tako, mal, časih pa mal več. Največ še ni bilo, ne. Tako da, ajva, to je to zaenkrat. Se javim še čez kakšen kilometer ali pa dva. Ja, sprobam ta 10-kratni zoom, pa mi ni nekaj všeč, no. Mislim, naj bi bil optični. Je boga jaz. Tole se skup ni nič. Pa je samo za fotke mogoče. Ja, takole da nekako zgleda ta lepotka. Kar vrede, zdaj sem še čakam, da mi kakšne kače ne padejo. Ampak se ne. Jaz mislim, da ne, no, ker imam toliko lepe štumfke gor. Pa pa sredi ničega, takole take lehiške. Ok, dostop do plaže, malo kurce, ampak za avtor bi bilo, ne. Čisto vrede. Ja, ne, 20 bi jih laskal kar gore. Zadeva je ratala že kar malo nevarna. Prav, ko me je ugrizel na enem rola, bila je tako mogoče 2 cm v dolžino. Fak, sem se kar malo usrel. Pizda, res me je zabolela, ne. Ampak, ker gledam preveč filme, ne, sem si pocuzil vse to ven, pa splunil, ne, 5-krat, tako da upam, da ni bila kakšna res stropena pizdarija. Bomo videl. Jaz sem še kar napadil malo džunglo. To moram povedati, res sem čist prešvicen že. Mislim, nisem zadihan, sam čist mokr. Pa šele kva, 3 km prehodil. V eno smer. Moram tole pregledati, nikakšna kača gora, ne, ki je na višini. Ali pa kakšen pajk, tako čuden. O, pizder je. No, počep. Ok, gremo naprej. Ja, malo drugačna potka, no, ker za našmarko. Ni lih partizanska. Ja, zdaj sem na poti srečil že tri vrste ilegalnih migracij. Mravlje, spravi mravlje, migrirajo iz ene strani na drugo. Ampak res, tako, ene so 2 cm čez oči, pa male rdeče. Tudi zdaj ne vem, kjer so bolj zajebane. Oni 2 cm čez oči, ali te rdeče. Ofa, ko bo je tole, a, s to noga. Oh, samo malo. Ja, spet jaz. Ja, no, na eni točki sem se odločil, da se obrnem. Ker sem šel sem v bistvu malo preveriti teren, pa nisem si vzel vode s sabo. Tako da ja, zdaj mi kar nazaj do svojega bungalova. Lepo se slečiti. Dogat, pa v morje, pa tuž. Kopalk itak nimam, manj dvojgate, to je pa to. Oboje uporabljam za vse, no. Pač, ko so ene mokre, jih operem, se poslušijo, vmes pa druge oblečem. Skor nekak.
Kaj lepa džungla, no. Nobenega ne srečaš. To je kar fajno, nobenih teh turistov, šmarke. Kar lepo, lepo. Zelo lepo. Ne se ozirati na smeti, samo hočem vam pokazati, kje živime. Sprav tam je dol, da tja moram še pripešačiti na drugo stran. Počas. Potke prvo tlakujejo z raznim kamnem, potem pa s plaže Milko pa beton. Idemo. Evo, to je pa potem avtocesta naprej. Lepo za skejtati, ne. Če bi znal skejtati, bi lahko skejtal zdaj. Pač v njih 20 metrov. Ker pol spet naprej je pa gozdna potka, džungl. Jungle road. Evo. Aha, ok, no, se je tudi malo končinje, so si malo zabetonirali. Tako da jim den drsi. No, takole. Ja, trenutno vse stoji, tudi bufeti, ne. Tako kot v Sloveniji. Poglejte, tale lep, tak mini bufetek. Prav imel bi ga, pizda. Kaj češ boljš ga? Šankec. Enega DJ-ja v kot. Pa takole. Tale pier. Tam nema še tele, kaj so že boje. Ne boje, kaj so že. Za ribelovit. To te bo vid vedel. Ja. Vezno, ja, ameriška zastava na žagi. Ja, ja, tudi tukaj imajo neke razne ovire, ne, na potki. Tako kot v Tržiču, na downhillu. Kaj jih včasih zazajlajo. Se pa že od začetka sprašujem, od kje prihaja voda, s katero se jaz tuširam in umivam svoje lepe zobke. Upam, da ne sega jezera. No, sve, če bi, bi me po moje že zdanje pobrali, ne. Kaj pa vi mislite, iz kje je voda? Ali lih ni lepa, ne.